Pozdravljeni v glasbenem bazarju, v naši oddaji, ki vam je že kar dobro zlezla pod kožo. Z nami danes bo Panda. Skupina Panda že zelo dolgo časa je na slovenski glasbeni sceni. No in tukaj z mano je Andrej Pompe, ki je pravzaprav od samega začetka zraven. Ja, res je. In to je že tok nazaj, da se ne spomnim več, kdaj smo začeli. Tam nekje okrog 20 let, če se ne motim. Ja, pa še kakšno leto pa pol zraven, pa bo čisto res. No, tale ekipa, ki je zdaj v bistvu pod imenom Panda, je pa zdaj kar nekaj časa že nekako. Skupaj, razen malo, se je Panda pravzaprav zredila, ne, v zadnjem času. Ja, tlele na levo imamo, oziroma na vašo desno, imamo Vanjo. Ne. Vanja je naš novi član, tako smo danes tudi uradno povedali. Mislim, da je to res, seveda se bo videli tudi na novem CD-ju, to kratkem pride ven. Drugače pa res, tako kot si rekel, ja, ekipa smo ful že stara, ampak zato dobro. Zakaj ste se odločili za Vanjo? Je manjkal v zvoku kaj? Ali je kakšen drug razlog? Ah, te razlogi so ponovat čist drugačni. Ne? Samo je nekaj rekel, da je en tam en tenis igra, pa da zna še mali grad na konge pa te stvari, pa ga je pa pripelil. Pa, ne? In potem je iz tega ratal nekaj velizga, ne? Skratka, zdaj je ful igra z nami in dopolnjuje našo zvočno sliko, tako kako se šika. Zdaj ste pred izidom CD-ja Dependansa. Se mi zdi, da Panda vleče že kar dolga leta eno tako glasbeno nit, glasbeno črto. Ja, zgleda, da smo uspeli pač, ne vem, s tem našim načinom, kakršen ga pač imamo, ustvariti eno čisto lastno sliko, eno lastno podobo in lasten stil, tako da zdaj zadnje čase, ali pa zadnjih 5-6 let praktično ljudje govorijo sam še, ne govorijo, kaj igramo, mi igramo pač Panda. Ne. Tako da na nek način nam je to zelo velik kompliment. Zdaj v zadnjem času bolj igrate te skladbe z nove plošče ali pravzaprav vse? Tisto staro, stari železni repertoar. Pa nas je kar problem, ko se ne znamo niti odločiti, kaj bomo igrali. Zdaj v bistvu nam je čist fino, ker imamo nov projekt, tako da tudi nove skladbe upeljujemo, ampak danes smo recimo pač predstavili samo tri. Na promociji seveda bomo pa vse. Ne. Ampak iz ostalega obdobja kakšno vzamemo, pa se spet malo veselimo v njej. Tudi vi, kot band. Absolutno, zgaš tega ne vem, koli delam. A publika kdaj pogreša kakšno, ki jo pa mogoče ne zaigrate več? Velikrat. Ampak vse ne zato, da mi ne bi hoteli zaigrati, ampak enostavno velikrat gremo pa še te bise igrati pa še enkrat, tako da pol na konc bi stvar že malce lahko izrodila. Ne? Tako da, ja, tudi danes bi recimo moral, eno so zahtevali, ampak je nismo. Ne? Daj se pa naredi, da mogoče pa zimprovizirate, pa vendarle odigrate. Vse zgodi, seveda. Samo, ne vem, eno tako, bom rekel, odgovornost do ljudi, pa do poslušalcev čutimo, da če nismo čisto sigurni v eno skladbo, po ne vem, če nekaj časa nismo igrali, potem raje tega ne naredimo. No, Katja je že kar nekaj let članica skupine Panda, zdaj mislim, da že tretja pevka, če se ne motim. Danes si pa nastopala pred kranjsko publiko, ker si domačinka, je bil kakšen poseben občutek. Ja, tako je. Jaz sem v bistvu tukaj domačinka. Pa ni samo to, tudi imela sem zelo lepe spomine na moj prvi nastop, ki je bil prav po naključju ravno v tem prostoru. S prejšnjo skupino, z Luninim Žurom. Ko smo kar nekaj časa bili skupaj in moj prvi nastop je bil v jazz klubu tukaj
na teh tleh. Meni je bilo super. So te prišli poslušati in pogledati, prijatelji, prijateljice? Ja, bilo je kar nekaj znanih obrazov, no, pa tudi manj znanih, tudi mlajših. Tako, jaz mislim, da je bilo super vzdušje, da so vsi uživali, tako kot mi. No, se ravno to sem hotel vprašati. Ne? Ko opazujem tvoj nastop, se zdi, da se nekako zliješ s temi pesmimi, se kar nekako uživiš v njih. Ja, res v bistvu. Jaz mislim, da tudi s člani benda smo tako precej povezani, tudi tako privat in se razumemo in se mi zdi, da imamo kar en tak skupen pogled na življenje, na svet. In tudi besedila, ki jih sicer večinoma nisem sama pisala, jih kasneje, če ne takoj, jih kasneje potem pač tudi v sebi doživim in začutim in ni problema. No. Nekaj pa si jih napisala za Pando. Ja, res je, ja. Nekaj jih je bilo ne prav veliko, ampak tista, ki so mi pa zelo všečno. Tako mislim, tisti komadi, ko sem jih sama napisala, so mi še posebej všeč in jih še posebej rada pojem. Če se dotaknemo nove plošče, Dependansa, kako se ti zdi, recimo? Ja, fino. To je v bistvu moj drugi projekt z njimi. A ne, oni so že, pa če sem tretja pevka po vrsti. In zanimiv, no? Tako, malo drugačen, bom rekla. Sicer pa kako Panda piše komade, kako delate, na kakšen način, kdo je tisti, ki prinese idejo? Ja, največkrat inštrumentalni del benda, no, Andrej velikrat pa samo prinesejo idejo, potem pa jaz mislim, da vsak nekaj svojega doda, no. Tako. Vsak ima kdaj v bendu tudi besedo, da reče, to pa ne bo v redu, to bo pa tako, ali pa to pa tako poskusimo in jaz mislim, da v vsaki pesmi je en mečkan delček vsakega, no, tako. Ni tako, da bi bil en tist terorist, ko vse obvlada in ostali bi pa pohlevno poslušala, ne, tako da kar fino, no, fino sodelujemo. No, Panda je že zelo dolgo časa na sceni, kot smo že prej ugotovili, ampak v redu, nekaj časa, mogoče ste bili zdaj v ozadju, niste bili v prvih vrstah, zdaj pa imate spet nekaj koncertov in tak, eno koncertno turnejo ste začeli. Ja, pravzaprav, no, lih turneja ni, je pa to pravzaprav ena taka predstavitev naše nove plošče, ki prihaja nekje konec tega meseca, mogoče v 7 mesecu ven. Tako da to je običajno, ne, da nekako promoviraš svoj izdelek. Kakšna turneja bi bilo fino, pa potem pade, ne, na plano. Res je, da smo tudi dolg časa, torej ne dolg časa, ali nekaj časa smo bili pravzaprav zdaj mogoče malo zatišil, no, smo delali bolj, igrali nismo veliko, kaj pa sem se že kakšen špil najdel, ne. Ampak nič hudega, ne. Mislim, mi nekako stalno igramo, stalno vadimo, stalno se srečujemo na vajah, stalno se nekako dogajamo, glasbeno dogajamo, tako da to so aktivne počitnice, bi šlo rekel, ne. Res pa je, da smo se v zadnjem času malo manj pojavljali v javnosti, kar pa pravzaprav je značilno za vse bende, ne. Tudi če pogledate kakšne, bi rekel, lahko bolj znane ali pa bolj običajno videne v slovenski sceni, tudi si vzamejo nekaj časa in nekako imajo neke aktivne počitnice ali pa mogoče grejo v kakšno drugo smer ali pa mogoče, ne vem, rabijo nek zagon, ne, za ponovno začetek oziroma za ponovno lansiranje med publiko. Ne. No, drug problem je pa tudi ta, ne, da v zadnjem času, pravzaprav v zadnjem času ne, ampak v zadnjih, rečemo, 15, celo mogoče 20 letih se vedno manj igra. Vedno manj je prostora, vedno manj je mest, kjer bi se lahko pokazala tudi slovenska glasba. Mi imamo izredno veliko dobrih muskontarjev, izredno veliko dobrih idej, bi človek rekel. Samo, ker ni niti prostora, niti mogoče žel, niti enega, kako bi rekel, ni ene osnovne poti, kako v bistvu
te glasbenike ven spraviti, recimo, ali pa kako jih promovirati, enostavno nehajo igrati ali pa se začnejo ukvarjati z drugimi stvarmi. In to je velika škoda, ker Slovenci imamo dosti dobre muskontre in tudi dosti dobre bende in škoda je tega. Ne? Kako pa Panda izbira te prostore, kjer igrate? Ste kaj izbirčni okrog tega, recimo, da si izberete podoben klub, kjer ste igrali danes, ali vam je načeloma vseeno? Mi raje igramo v kakšnih manjših klubih, to je res. Seveda, tudi kakšnih večjih scen se ne branimo. Res pa je, da je teh prostorov zelo malo. Ne? Zelo malo in tudi se mi zdi, da jih zasedajo, takrat, kadar se dogajajo kakšne glasbene dejavnosti, jih zasedajo velikrat tudi tuji muskontri, recimo hrvaška scena ali pa tudi tujci. Ne? Malokrat pridejo kakšni Slovenci na vrsto. Ne? Kar je pravzaprav še enkrat povedano škoda, ne? Ker imamo veliko za pokazati, pa nekrat ni priložnosti. Ne? Pa vi greste pa kdaj v obratno smer čez Majo kot Panda, glede na to, da ste stara garda slovenskih bendov? V bistvu ne gremo. Ne? Se ne vem, smo spod kdaj že igrali zunaj, mislim, da že ne. Ne vem zakaj, mogoče ni pravih ljudi, ki bi to lansirali, ki bi lansirali slovenske bende v tujino, na katerokoli stran. Ne? Ampak mogoče je to, no? Mogoče pa tudi, da enostavno tudi zaradi jezika pa zaradi same glasbeno smernosti nismo zanimivi. Težko reči. Ne? Ker mi sploh, če Pando pogledamo, mi imamo nek svoj stil, ki mogoče ni najmodernejši, ne? Ampak se ga držimo, ker verjamemo, da tudi stare stvari ali pa mogoče malo ravno najbolj moderne stvari niso tiste, ki so edino dobre. Ne? Da je zelo veliko dobrega, tudi, mislim, zelo veliko starih stvari tudi zelo dobrih, tako da fino je vzdrževati tudi kakšne take stvari. Ne? Ja, veliko hitov se je nabralo v teh 20-ih, 22-ih letih in še danes živijo pravzaprav. No, res je, da pravzaprav mi smo mogoče glasbeniki, razen Katje, ki je mlajša generacija, ne? Ki izhajamo mogoče iz kakšnih prejšnjih obdobij, ne? Pa prejšnjih stilov glasbe. Ne? To je res, pa vendarle se dostkrat pokaže na kakšnih naših nastopih, da tudi mlajše generacije poslušajo našo glasbo in celo pojajo z nami in znajo tekste na pamet in tako naprej. Tako da jaz mislim, da dobra glasba prenese čas oziroma preraste čas, prav tako rečem. Ne? Kje in kako je nastala plošča Dependansa, najnovejši izdelek Pande? Ja, zdaj najprej gremo kje. Nastajala je v Kranju. To je zanimiv podatek. Zgleda, mi smo malo kranjski band, ker v bistvu že vsi ti projekti, rekel, od mislim, 4 projekte nazaj, so bili vedno posneti v Kranju. Zdaj bom malo reklame naredil. Najprej za našega v bistvu guruja. Guru je sicer on, ampak tak, možni guru. Kadar se pač delajo te projekti, je to Igor Potočnik, verjetno ga poznaš, ne? No in pač ni se dobro rojavamo, tako da v bistvu tudi ta producentska plat v bistvu nekako se jo delimo. Ne? Časovno obdobje je bilo malo daljše, ker mi pač te stvari malo počas tenstamo in tako naprej. Tako da v bistvu je nastajala, mislim, da 2 leti. V bistvu, a pa še kakšno pol leta več, s tem, da je bilo malo bunkerja vmes. Tako da zdaj se pač to rojeva, ne. Tako, počas se nam ne mudi. V studiu ste bili sami, ste imeli še kakšno pomoč kakšnih drugih glasbenikov? Ja, v bistvu, kar se tiče dodatkov, imamo vedno pač na vsakem projektu so neki gostje. Tokrat mislim, da so bili samo neka pihalna sekcija, pač bra sekcija, to bodo malo popestili same aranžmaje. To je bilo pa tudi vse, kar se tega projekta tiče. Zdaj se pač zanašamo na lastne sile. To je to. Don't you want?
Panda ima tudi močno ritem sekcijo, zdaj v zadnjem času tudi še malce pojačano. Se kaj počutiš ogroženega? Ogroženega ne, sploh se zelo fajn počutim, ker se nekako dopolnjujem z našim novim članom, Vanjo. Zelo se ujamava na nekak in predvsem pozitivno. Kako pa, da ste se odločili za obliko CD plošče? Danes ste v bistvu eni redkih bendov, ki si upa izdati ploščo. Ja, se mogoče gre bolj za tako kot izdelek, da se počutiš, da izdaš nekaj, da imaš nekaj v roki, nekaj pokažeš. Bo pa sigurno treba še v drugačni obliki to stvar pokazati oziroma pokazati javnosti. V obliki spletne strani? Tudi to, ne. To že imamo, samo treba še pač dodati tudi mogoče še samo glasbo na nek drugačen način ljudem dati. Ne. No, novi član Pande, pravzaprav član, zaradi katerega se je Panda v narekovajih zredila na tolkalih. Kako si se ujel s fanti in punca? Ja, super, super sem se ujel. So me naučili marsikaj. Predvsem bi se rad zahvalil vsem, predvsem Samotu, ki me je povabil tako, čist tako po športno me je povabil. Ne. Pa moram reči, da biti član tazga benda, ne, najbolj neambicioznega benda v Sloveniji, ne, mislim, rad bi nastopil z njimi v Križank, recimo, ali pa v Cankarjem domu, to bi mi bilo, wow, fantastično, ne, mislim, da bi si zaslužil. Mi je v čast, pa zelo veliko mi pomeni se družiti s člani benda, mogoče še bolj, ker sam glasbeni projekt mi je všeč biti v družbi takih ljudi, od katerih se imaš za naučiti ogromno. Pa dodaš ti kakšen svoj uložek, recimo, na svojem inštrumentu? Ja, poskušam dodati, ne, mislim, se trudim, da bi dodal, ok, ne. Mislim, včasih malo preveč dodam, pa me zredirajo, včasih pa lahko, včasih pa dodam tako po pravilih, ne. Drugače, se trudim zelo, da bi zadovoljil člane benda. A to je problem pri kakšnih starejših komadih, ko pa tolkal ni bilo toliko zraven? Ne, v bistvu to več ni sploh problem, ne. To je v bistvu, tako se navadi človek, pa je zelo v redu v bistvu. Ko se enkrat navadiš, kot stvar teče, v bistvu ne pretiravaš, nauči se, da ne pretiravaš, ne. Da v bistvu ne dodajaš preveč, ne. Tako da les iz mor, jaz, to so me naučili. Res, da včas je dobro biti malo bolj tako, ne, umirjen pa. No, zdaj, ko si zraven, boš ustrajal še naprej, kolikor te bodo hotel. Sigurno. Z zadovoljstvom bi rekel, ker to je bend, ki živi. To je bend, ki v bistvu, po moje, sam en tak bend v Sloveniji. Ki ni, v bistvu, ki je glasbeno čist neodvisen. Ne. Ne živi od glasbe in lahko glasbo ustvarja na nek tak način. Ne. Ne. Vsi člani v bendu delajo neke druge stvari zelo kvalitetno, glasba je pa neka stvar, ki daje piko ne vsemu temu. In se mi zdi, da je to tako prav luksus biti član tazga bendu. Ne. Andrej, ti si avtor večine teh pandinih skladb z nove plošče. V čem je pa poanta? Verjetno vsaka pesem zase je neka svoja zgodba.
Ja, sigurno. Z vsako pesmijo v bistvu ti zadaneš v eno drugo sredico, kako bi temu človek rekel, skratka, z vsako zadevo hočeš nekaj drugega povedati. Čeprav pri ustvarjanju, kakršnega se gremo mi, ne, jaz mislim, da je to kar na tako zelo lepo umetniško ustvarjanje, ker se pač prepuščamo nekemu toku, v katerega pač pademo. Ne vem, okej, samo tam sicer prispeva v neke začetne ideje in tako naprej, ampak seveda je stvar končna, pa stvar vseh v bendu, tako da ko pomislim na vsako skladbo, posebej seveda se mi odpre neko obdobje, v katerem smo to delali, vsaka skladba seveda nekaj prepoveduje. Ne? Zdaj, če gledava recimo sam projekt Dependansa, sam projekt je opisan v bistvu v eni od skladb, ki se imenuje prav tako, in ta vsebina v bistvu se nanaša na neko, bom rekel, tako čustveno razdvojenost nekoga, ni važno, je to moški ali ženska, skratka, ki je v neki negotovi situaciji, bi šel levo ali desno, seveda govorimo o področju ljubezni. Ne. Potem seveda je tukaj recimo ena skladba, ki smo jo tudi izvajali, ki je absolutno optimistična in kaže na to, kako lepo bi bilo, če bi bilo na svetu malo drugače, kot je sedaj. Potem je recimo ena skladba, ki ima naslov Moje mesto spi, ki dejansko gre za eno tako nočno doživljanje Ljubljane. Notri se lepo piše, kako v bistvu mesta, celo mesto gravitira na reko in ta reka govori svoje zgodbe in tako naprej. Ne. Tako da vsaka, seveda, vsaka skladba ima neko svojo zgodbo, ampak mislim, da je pa tole, bom rekel, spet eden od tistih lepih zaključenih projektov, recimo eden tak je bil pred leti Ecstasy, ki ima res neko tako, ne vem, neko večjo duhovno vrednost, kot pa, ne vem, zgolj neke skladbe, ki se jih je pač napisali in preigrali. Ne. Predvsem pa nima ta projekt nobene tendence, da bi postal, ne vem, nekaj strogo popularnega v trenutnem trendu, ki obstaja. Ne. Prej vlado omenil, pač, da seveda igramo pač neko določeno glasbo in mogoče bi ga jaz sem toliko popravil, da mi ne igramo mehen pa staro glasbo. Naša glasba je aktualna skos, ne, ker mi ne igramo neke stile, ki so nekoč bili, mi igramo svoj stil že ves čas in če bomo jutri nekaj novega zaigrali, bo to pač naša nova stvar. Ne. Tako da, toliko mogoče. Edino v projektu bi še to povedal, da projekt ne vsebuje samo nove skladbe, ampak bo zraven tudi DVD. DVD bo pa iz posnetek televizijskega koncerta, ki smo ga imeli v naši 20-letnici. Zraven bo tudi seveda neka kratka kronologija, kako je bend nastal, kdo je v njem bil akter in pa seveda neke izjave naših, rečemo temu, fanov ali pa oboževalcev ali pa ljubiteljev. Kam bo šla pot Pande naprej, recimo naslednjih 10 letih? Zdaj, v eni reklami se spomnim, da bi rekel, samo Bog ve. Ne? Jaz mislim, da je isto. Ne vem, pojma nimam, si bi moral čez nekaj časa spet dobiti, pa bi pol videli, kam smo šli. Panda se je po sivi cesti odpeljala Dependansi naproti. V prihodnem glasbenem bazarju gremo na Irsko in Škotsko skupino Beer Belly.